Cenjene gledalke in gledalci, pred nami je druga točka današnje dirke 21. tekmovalnega dne na hipodromu v Kamnici. Pokrovitelj te dirke je zavarovalnica Maribor. Avtoštart za 3 do 14 letne evropske kasače z zaslužkom do 500 evrov, dolžina proge 1700 metrov. Štartne pozicije od znotraj na zemljo, v prvi vrsti 1 Adonis, 2 Areta, 3 Surpadora MS, 4 Rihanna Jet, 5 Olivabe in 6 Rukola Jet. V drugi vrsti od znotraj na zemljo stojijo 7 Rikeli, 8 Finn Hollow, 9 Agata, 10 Homebuy Team, 11 Rufalux in 12 Raimunda Mader. To so udeleženci te dirke. Težko je napovedati zmagovalca, izredna konkurenca, nekaj neznank in štart je dan. Štart je dan, prva vrsta seveda v veliki prednosti, v spredje pa prihajata dva iskleva Aleša Müllera, na notranji strani Rihanna Jet, ob boku Rukola Jet, Rihanna Jet, Aleš Müller, medtem ko za Rukolo Jet sedi Lučka Müller, njegova partnerka, torej to je vodeče na tretje mesto, odlično kasa Surpadora MMS. Številka 2, Areta, diskvalifikacija. Številka 2, Areta, diskvalifikacija. Še vedno pa vodstvo ni sprememb. Na notranji strani Rihanna Jet z Alešem Müllerjem, ob boku pa Rukola Jet z Lučko Müller. Zgleda, da sta tam načrtovala to vrsten štart. Na tretji poziciji odlično kasa Surpadora MMS iz Hleva Slavičevih oziroma Mitja Slavičev Sulkijo, kar pomeni, da je to seveda po tistih dveh italijanskih nastopih prvič se predstavlja ta triletnica potomka Civil Action in Goldi LB na slovenskih hipodromih. Odlično drži kas za enkrat, čeprav je eno od dirk izgubila. Potem pa na četrtem mestu Olivabe s Urošom Bernardičem, tam ob bok pa prihaja enica Adonis z hrvaškim voznikom Nemanjem Mašićem v ozadju. Kasa tudi Rikeli odlično s Petrom Zadelom mlajšim, tudi zmagovalka ljutomerskih dirk Homebuy Team z Sašo Sršenom. No, sedaj nekaj sprememb, kajti dvojec se je nekako razpolovil in zgleda, da bo hrbet kril, da bo Lučka Müller z Rukolo Jetom krila nekoliko hrbet štirici Rihanni Jet z Alešem Müllerjem, na tretji poziciji pa vse bliže tudi Surpadora MMS z Mitjem Slavičem, to je trojica, ki bo verjetno odločala o zmagovalcu, razen, mislim, da tam prihaja iz ozadja fantastično tudi Rufalux s Francem Čebuljem, vse bližje, vendar ne. Številka 1, Adonis diskvalifikacija, Adonis diskvalifikacija, Rikeli je tisti, ki je naredil ta manever proti cilju, pa vodeča vse od štarta na notranji strani je to Rihanna Jet, Rihanna Jet z Alešem Müllerjem, ob bok je prišla Rukola Jet z Lučko Müller in tretje mesto neuradno seveda za Surpadoro MMS z Mitjem Slavičem, prva trojica.